Največkrat, ko imam kakšno težavo ali pa moram kaj rešiti, se obrnem predvsem na mami, zato ker se z njo zelo dobro razumem in ji tudi zaupam in mi vedno pač pomaga najti najboljšo rešitev. Tak, če je kaj bolj resnega, pol bolj na mamo, ker ati je tak bolj tak zahece. Če se s kom skregam, se obrnem večina na mojega atija, zato ker je res zaščitniški in mi bo vedno pomagal. Če imam pa kakšne take ljubezenske težave, se pa vedno obrnem na mojo mami. Moje ati pride bolj upoštev pol, če imam kakšne z prijatelji težave ali pa če me kaj pač nadlegujejo pa tako. Ja, zdaj, ko sem pač starejša, manj povem staršem pa bolj za sebe zadržim stvari. Bratu več povem o tem, ko pa staršem. Ja, včasih tudi ne povem vsega, kar je malo boljš, da ne vejo ti vse, kar se dogaja. Ker imam pač avtističen spekter, pač Aspergerov sindrom, ko me zafrkavajo, na primer, ne, pač povem to, ne, pač mene starši vedno spodbudijo. Ja, ponavadi povem kar tistim, ko je doma ali pa je bliže, ker mi oba znata pomagati, imata ponavadi isto mnenje.